Če na Brežice obvešča občanke in občane, da svoje vrata ponovno odpira tržnica Brežice, kjer bodo ponudniki prodajali kmetijske pridelke in proizvode vsako soboto med 7 in 12 uro. Prvič bodo lokalno pridelano hrano lahko občani kupili že to soboto, 28. marca. Prodaja ostalega blaga v času trajanja epidemije ni dovoljena, ker je na prvem mestu varnost tako kupcev kot ponudnikov na tržnici. Bo upravljalec izvajal vse varnostne ukrepe v skladu s priporočili za preprečitev širjenja okužbe s koronavirusom.